Lepo pozdravljeni v zadnjih predavanjih webinarja Temelji vere in znanosti. Nadaljujemo sklop o geologiji in paleontologiji. Danes, ko se srečamo 15-tič, bomo govorili o najbolj znanih fosilih, kar jih obstaja. Dinozavri. Beseda dinozaver pomeni strašen kuščar. Opisuje skupino izumrlih kopenskih plazilcev, katerih ostanke najdemo v plasteh mezozoika. Če se spomnite geološkega stolpca, ki smo ga pojasnili prejšnjič, je mezozoik osrednje obdobje fanerozoika in ga sestavljajo tri glavne plasti: Trias, Jura in Kreda. Ker so dinozavri izumrli, jih ne moremo proučevati neposredno, lahko pa jih proučujemo zahvaljujoč milijonom fosilov, ki smo jih našli po vsem svetu. Največ fosiliziranih delov telesa, ki smo jih našli, je kosti in zob. Velikokrat so kosti ločene in pomešane, tu in tam pa najdemo popolna ali skoraj popolna okostja, kjer so kosti na svojem mestu. Sledi odtisov dinozavrov so prav tako običajne. V mnogih delih sveta obstajajo sledi različnih dinozavrov. Nekateri odtisi so po obliki zaobljeni, drugi pa imajo tri prste. Te fotografije so iz doline Dorodoro v Boliviji, te iz španskih Pirenejev, te pa iz južnega predela Valencije okoli 100 kilometrov od mojega doma. Gre za samo nekaj primerov najdišč, ki sem jih obiskala in kjer so našli sledi dinozavrov, najdemo pa jih na mnogih krajih. Precej pogosti so tudi fosilizirani ostanki dinozavrovih jajc. To so fosili dinozavrovih jajc v muzeju, to fotografijo pa sem posnela sama na najdišču v Pirenejih. Vidite lahko primer iz istega najdišča. Še en primer, kjer se bolje vidi. Ta bela obloga, beli koščki so fosilizirani delci jajčne lupine. Upam, da ste se do sedaj seznanili s prepoznavanjem podatkov in razlage. Če je tako, se morda sprašujete kaj takega. Če imamo na voljo samo kosti, kako znanstveniki vedo, da so bili dinozavri plazilci? Kaj je značilno za dinozavre kot skupino? Ali ne gre zgolj za mešanico različnih vrst živali, plazilcev, sesalcev in ptic, ki so jih uvrstili skupaj, ker so v istih plasteh? Kako vemo, da so sledi in jajca od dinozavrov in ne od drugih živali? Če si zastavljate takšna vprašanja, je to zato, ker ste zdaj profesionalec v raziskovanju med podatki in razlago. Odgovorimo nanje po vrsti. Danes živali razvrščamo glede na njihove anatomske in fiziološke značilnosti. V osnovnošolskih učbenikih so plazilci opisani kot živali, ki imajo kožo prekrito z luskami, ležejo jajca in so hladnokrvne živali. To pomeni, da ne ohranjajo stalne telesne temperature. Njihova telesna temperatura je odvisna od temperature njihove okolice. Ko gre za dinozavre, je vse to težko preveriti, saj imamo na voljo samo njihove kosti. A kot se je izkazalo, imajo plazilci posebne značilnosti tudi v svojem okostju, kar jih ločuje od drugih vretenčarjev. Na primer, večina plazilcev ima dve luknji na vsaki strani lobanje za očesno jamico.
Dinozavri jih prav tako imajo. Spodnja čeljust, ki je pri sesalcih iz ene same kosti, je pri plazilcih iz več kosti. Ena od teh drži zobe. Dinozavri imajo enako strukturo. Kot smo videli prejšnjič, ko so razvrstitve nekoliko umetne, živali pogosto nimajo vseh lastnosti, samo ene skupine. Ena od temeljnih značilnosti plazilcev je, da se plazijo. Premikajo se s telesom, ki je zelo blizu tal. Pa ne zaradi oblike nog, pri teh, ki sploh imajo noge. Če pogledate kuščarja ali krokodila, so njegove noge bočno ob telesu. Pri dinozavrih je bilo drugače. Struktura kolka dinozavrov se razlikuje od kolka drugih plazilcev in tudi od sesalcev. Človeška stegnenica ima okroglo glavico in ta se prilega v okroglo odprtino v kolku, zaradi česar je noga zelo gibljiva. Dinozavri pa imajo glavico stegnenice oblikovane kot valj, ki gre skozi kolk. Zaradi tega so noge dinozavrov potekale navpično pod telesom, ne bočno. To jim je omogočalo, da so hodili in tekli zelo učinkovito, niso pa se zlahka obračali. S temi informacijami smo odgovorili na drugo vprašanje. Kaj je značilno za dinozavre kot skupino? Tak kolčni sklep je razpoznavna lastnost dinozavrov. Obstajajo pa še druge, prav tako v kosteh, posebno pri sprednjih in zadnjih nogah. Nadlahtnica in stegnenica imata posebne okrajke in izbokline, ki jih najdemo samo pri dinozavrih. Uporabljali so jih kot stičišče z mišico. Kljub temu, da imamo na voljo samo njihove fosile, imamo torej dovolj informacij, da sklepamo, da so bili dinozavri plazilci in so imeli posebne lastnosti, na podlagi katerih jih lahko uvrščamo v ločeno skupino, drugačno od današnjih živali. Pomembno je tudi vedeti, da niso vsi plazilci iz plasti mezozoika dinozavri. Paleontologi so jih podrobno proučevali in jih razvrstili v različne skupine. Če ste bili pozorni na definicijo, ki smo jo omenili na začetku, veste, da so bili dinozavri kopenske živali. Morski plazilci, ki so jih našli v istih plasteh, niso dinozavri. Uvrščamo jih v druge skupine, kot recimo ihtiozavre, ki po obliki spominjajo na ribe ali delfine, ali pa pleziozavre, ki so imeli zelo dolg vrat, ter leteče pterozavre. Vsi ti ne veljajo za dinozavre. Zadnje vprašanje, ki smo si ga zastavili, se glasi, kako vemo, da drugi ostanki, kot so sledi in jajca, pripadajo dinozavrom. Gre za zelo upravičeno vprašanje. V prvem primeru sledi je logično sklepati, da gre za dinozavre, saj po obliki in velikosti ustrezajo fosilnim ostankom dinozavrov. Z jajci pa ni tako. Ko so v plasti mezozoika odkrili fosilne ostanke jajc, so mislili, da so dinozavrova, saj je največ ostankov prav dinozavrov. V tistem času je šlo za razlago. Kasneje pa so našli fosilizirana jajca z ostanki dinozavrovih zarodkov, zato smo zdaj precej prepričani, da so vsaj nekateri dinozavri legli jajca. Kaj še vemo o dinozavrih? Veliko. Našli so nekaj primerkov fosilnih ostankov dinozavrov, ki so bili tako odlično ohranjeni, da je videti kožo. Ti fosili so nam potrdili, da so imeli luske. Iz enega so celo lahko ekstrahirali pigment iz lusk. Običajno so barve modelov dinozavrov, ki jih vidimo v muzejih ali na televiziji, izmišljene oziroma plod domišljije.
V tem primeru pa poznamo pravo barvo živali. Ne pozabite, kaj smo rekli prejšnjič. Perje je v nekaterih fosilih zelo dobro razvidno. Torej so vsaj nekateri dinozavri imeli perje. Tudi sledi ali ostanki stopinj nam podajo veliko informacij. Če najdemo sled z nekaj stopinjami, lahko vemo, ali je žival hodila po 2 ali 4. Po razmaku med stopinjami vemo, ali je hodila ali tekla. Če je prednji del sledi ali zadnji del sledi globlji, sklepamo, ali je žival hodila navkreber ali navzdol. V mnogih krajih ne najdemo sledi ene same živali, ampak mnogih. To nam priča o njihovem družbenem življenju. Nekatere vrste dinozavrov so se premikale v čredah. Po velikosti sledi vemo, ali so bile črede primerkov iste starosti ali pa je šlo za mešanico mlajših in odraslih živali. Zobje nam veliko razkrijejo o vrsti hrane, s katero se je žival prehranjevala. Z opazovanjem zob dinozavrov so znanstveniki odkrili, da je bila večina vrst rastlinojedcev. Samo ena izmed 7 ali 8 vrst dinozavrov je bila mesojeda. Zakaj torej ob misli na dinozavre najprej pomislimo na Tiranozavra Rexa? Zato lahko okrivimo filme in muzeje. Tako filmi kot razstave najbolj poudarjajo velike in nevarne vrste, ne pa njihovih soprebivalcev. V resnici so bili dinozavri zelo raznolika skupina živali. Kar se pa tiče velikosti, so bili nekateri veliki kot piščanci, večina jih je bila v velikosti noja ali krave in nekaj je bilo večjih. Največje so našli v Argentini in so dosegli 40 metrov od glave do repa ter 8 metrov v višino. Te velikanske vrste so podobne največjim sesalcem, ki živijo danes. Bile so rastlinojedci. Paleontologi primerjajo raznolikost dinozavrov z raznolikostjo današnjih sesalcev. Običajno mislimo, da so dinozavri zelo specifična vrsta živali, dejansko pa je med njimi obstajalo veliko razlik, kot jih je danes med mačko in žirafo. O dinozavrih obstaja veliko zanimivosti. V preostanku časa bi rada govorila o vplivu, ki so ga imeli na razpolago, o nastanku, kar je tudi namen naših predavanj. Če bi radi izvedeli več o dinozavrih znanstveno-krščanskega stališča, priporočam naslednje vire. Na voljo so čudoviti dokumentarci o dinozavrih, do katerih lahko dostopate na YouTubu. Vseh skupaj je 14 delov, dolžine 28 minut in zelo podrobno predstavijo temo. Zelo so zanimivi. Adventistična univerza Southwestern izvaja vodilno svetovno raziskavo o dinozavrih že več kot 20 let. Gre za izkopavanje na najdišču v Wyomingu, kjer so našli že več kot 25.000 fosilov. V prvem delu serij Nuevo Tiempo pojasnijo zgodovino in delovanje tega projekta. Če pa želite več informacij, jih lahko poiščete na spletni strani univerze in v dokumentarcih o tem projektu z naslovom The Dig – izkopavanje. The Dig – izkopavanje. Če vas dinozavri strastno zanimajo in bi radi izkusili, kako je biti paleontolog nekaj tednov, projekt organizira letno ekspedicijo v Wyomingu meseca junija. Ljudje iz vsega sveta lahko sodelujejo. Več informacij najdete na spletni strani. Če pa ne morete na izkopavanje dinozavrov na samo najdišče, lahko do tega dostopate virtualno. Zahvaljujoč spletnemu muzeju univerze so vam na voljo fotografije in 3D modeli fosilov, ki so jih našli doslej.
Na seznamu dodatnega materiala boste tudi našli povezave do dokumentarcev in spletne strani projekta, pa tudi veliko člankov o dinozavrih. V času, ki nam je ostal, bomo odgovorili na nekaj vprašanj, ki so se o dinozavrih pojavila na kreacionističnem področju. Zanimivo je, da se prvo vprašanje glasi, ali so dinozavri obstajali. Nekateri so mnenja, da dinozavri niso obstajali, da so izmišljotina evolucionistov ali pa, kot smo rekli, da so mešanica različnih vrst živali. Upam, da je ob tem, kar smo pojasnili, jasno, da dinozavri so obstajali, da so skupina živali z izrazitimi lastnostmi, zaradi česar so jih razmeroma zlahka identificirali in klasificirali. Resni znanstveniki, kreacionisti, ne dvomijo o njihovem obstoju. Prav nasprotno, v adventistični cerkvi imamo nekaj paleontologov, ki so proučevali fosile ali sledi dinozavrov na različnih koncih sveta in sodelujejo v velikem raziskovalnem projektu o dinozavrih, ki poteka že več kot 20 let. Priskrbeli so nam obilico informacij o teh osupljivih živalih. To ne pomeni, da vemo o njih vse, še zdaleč ne. Kot v vsaki drugi veji znanosti, nova paleontološka odkritja kažejo, da so bile nekatere prejšnje razlage napačne in razjasnjujejo naše znanje o dinozavrih. Na primer, anatomske raziskave o kosti različnih dinozavrov so pokazale, da so položaji, v katerih so prikazani v mnogih muzejih in starejših dokumentarcih, napačni. Zdi se, da T-Rex ni hodil vzravnano kakor Godzilla. Hodil je bolj vodoravno. Njegov rep je bil bolj vzporeden s tlemi. Mnogi muzeji so morali razstaviti okostja in jih sestaviti na novo. Prav tako so odkrili, da so nekateri dinozavri, ki so nekoč veljali za različne vrste, dejansko mladiči in odrasli primerki iste vrste. Normalno je, da se takšne stvari dogajajo, ko imamo na voljo samo kosti in odtise, da rekonstruiramo živali, ki jih ne moremo opazovati neposredno. A zaradi tega ne bi smeli izgubiti zaupanja v znanost. Zavedati se moramo, da se tudi razlago, ki je v danem trenutku najboljša, lahko vrže, ko se pojavijo novi podatki. Drugo vprašanje, ki mi ga velikokrat zastavijo, je, ali je Bog ustvaril dinozavre. Četudi se zdi, da gre za enostavno vprašanje, na katerega bi lahko odgovorili z da ali ne, gre dejansko za zapleteno vprašanje. Če vas vprašam, ali je Bog ustvaril leve, ali pa ali je Bog ustvaril severne medvede, kako bi odgovorili? Levi in severni medvedi so mesojedci. Severni medvedi živijo v ekstremnih razmerah, ki jih pred potopom ni bilo. Lahko bi rekli, da jih Bog verjetno ni ustvaril takšnih, kakršni so sedaj. Glede na to, kar smo pojasnili v prejšnjih temah, in če tudi ne poznamo podrobnosti, bi Bog lahko ustvaril vrsti medveda in leva, ki sta bila rastlinojedca, kar se je po grehu spremenilo in dobili smo drugo vrsto velikih mačk in drugo vrsto medvedov. Če pa se ne spustimo v preveč podrobnosti, večina kreacionističnih kristjanov nima težav s predstavo, da je Bog ustvaril leve in medvede. Ali pa njuni vegetarijanski različici. Z dinozavri pa imajo težave. Zakaj je pri njih drugače? Zakaj veliko kristjanov ne verjame, da je Bog ustvaril dinozavre? Zato obstaja nekaj razlogov. Nekaj glavnih je, da niso omenjeni v Svetem pismu, da so velikanski, nasilni in grozni, ter da so izumrli. Na kratko analizirajmo vsakega od razlogov. Drži, da Svetopismo dinozavrov ne omenja. A to je logično, saj je bila beseda dinozaver skovana šele v 19. stoletju. Nekateri menijo, da se opis dveh zveri iz Jobove knjige, Behemot in Leviatan, lahko nanaša na dinozavre. Večina teologov se ne strinja s to razlago.
Kakorkoli že, dejstvo, da se ime živali ne pojavlja v Svetem pismu, ne pomeni, da je Bog ni ustvaril. Sveto pismo prav tako ne omenja posebej kengurujev, metuljev ali mnogih drugih živali. Kar pa se tiče krutosti in nevarnosti dinozavrov, smo že pojasnili, da to nista bili značilnosti celotne skupine, temveč manjšine. Zahvaljujoč Hollywoodu so to najbolj znane vrste. Če si pogledamo model Tinozaura Rexa, si moramo zapomniti, da gre samo za model, saj nihče ni videl živega T-Rexa. Morda pomislimo, da Bog ne bi nikoli ustvaril takšne živali. A to bi lahko rekli tudi za katero drugo žival, recimo velikega belega morskega psa. To je ubijalski stroj. Ima nekaj vrst ostrih zob, ki se nenehno menjavajo, in gre za zelo nasilno žival, ki najprej napade, šele potem vpraša. A to ni splošno veljavno za vse morske pse. Morski psi so različnih oblik in velikosti in večina je izredno mirnih in niso človeku nevarni. A zahvaljujoč filmom, ob omembi morskega psa pomislimo na velikega belega morskega psa. Pa vendar nikoli nisem slišala, da bi kdo rekel, da Bog ni ustvaril morskih psov. Isto velja za dinozavre. Velika večina jih je bila rastlinojedcev in miroljubnih, in veliko jih je bilo po velikosti podobnih današnjim živalim. Torej, ni razloga, da bi pomislili, da Bog ni ustvaril dinozavrov. Čemu pa so izumrli? Prejšnjič smo dejali, da je fosilni zapis poln ostankov vrst, ki jih danes več ni. Cele skupine živali iz preteklosti so izumrle. Verjetno zaradi potopa. A to ne pomeni, da jih Bog ni ustvaril. Vzemimo za primer trilobite, ki smo jih prejšnjič uporabili kot primer kompleksnosti ob samem dnu fosilnega zapisa. Dejstvo, da so izumrli, ne pomeni, da jih Bog ni ustvaril. Morda je glavni razlog, da mnogi kristjani ne verjamejo, da je Bog ustvaril dinozavre, sklep, da če bi jih ustvaril, bi jih tudi ohranil na Noetovi barki in bi danes še obstajali. To je smiselno, vendar ni edina možnost. Mnogo skupin živali je izumrlo med potopom ali po njem, saj niso mogle obstati v spremembi okolja ali pa, ker so jih ljudje pobili. Možno je, da so bili dinozavri na Noetovi barki, pa kasneje niso mogli preživeti. Prav tako je mogoče, da se je Bog odločil, da jih ne pošlje na barko, in sicer iz razlogov, ki nimajo nič skupnega z njihovim izvorom. Morda je imel v mislih preživetje ljudi. Večji rastlinojedi dinozavri so potrebovali na tone hrane, rastlin pa je bilo po potopu malo. Mesojede živali bi lahko ogrozile ljudi, še posebej, če imamo v mislih, da sta po potopu število ljudi in njihova življenjska doba zelo upadli, kar lahko razberemo po drastičnem znižanju življenjske dobe v samo nekaj generacijah. Obstaja torej veliko možnosti, vendar gre zgolj za ugibanja. Osebno verjamem, da nimamo dovolj podatkov, da bi potrdili, da dinozavrov ni ustvaril Bog in so nastali kako drugače. Govorimo o skupini z veliko raznolikostjo velikosti in načinov življenja, ki je vsebovala na stotine vrst, samo nekaj pa jih je bilo nasilnih plenilcev, kar velja tudi v mnogih drugih skupinah, recimo sedanjih morskih psih in sesalcih. Zadnje vprašanje, ki ga želim komentirati, se glasi: kdaj in kako so izumrli dinozavri? Kreacionistična in evolucijska hipoteza se strinjata, da so dinozavri izumrli v katastrofi. Konvencionalna znanost je predložila nekaj možnih vzrokov. Najbolj znan je padec meteorja, so pa še drugi, recimo obilna vulkanska aktivnost. Ti, ki verjamejo Svetemu pismu, verjamejo, da so dinozavri umrli v potopu. Prejšnjič smo že pojasnili, da je bil svetopisemski potop brutalen geološki dogodek, ki je verjetno vključeval obsežno vulkansko aktivnost, cunamije, potrese in padanje meteorjev.
Kar se torej tiče načina izumrtja, ni veliko razlik. Je pa velika razlika v času. Konvencionalna znanost uvršča izumrtje dinozavrov približno 65 milijonov let v preteklost, svetopismo pa v samo nekaj tisoč let v preteklost. Od kod torej 65 milijonov let? Da bi to pojasnili, bi bilo potrebno eno celo predavanje. Skušala bom narediti nekajminutni povzetek. Ko v znanstvenem članku berete, da je fosil ali kamnina stara x milijonov let, se to morda zdi kot podatek. Nekaj, kar je bilo objektivno izmerjeno, podobno kot velikost in teža. Resničnost pa je bolj zapletena. Proces, s katerim določijo starost kamnine, se imenuje radiometrično datiranje. Ne gre za neposredno merjenje. Kamnine ne nosijo nalepk z datumom nastanka. Mnoge kamnine vsebujejo radioaktivne elemente. Kaj pa je radioaktiven element? Slišali ste za uran in veste, da se v jedrskih elektrarnah uporablja za proizvodnjo energije, za izdelovanje bomb in da je nevaren. Kot drugi radioaktivni elementi je nevaren, ker je nestabilen. Pred vami je periodni sistem elementov, ki vsebuje vse vrste atomov, ki so nam znani in tvorijo materijo. Zrak, pohištvo v tej sobi, ljudi in kamnine. Nekateri elementi iz periodnega sistema, kot uran, so nestabilni in se samodejno spremenijo v drug element sistema. Naprimer, uran se spremeni v svinec. Pri preobrazbi se sprosti energija, kar poznamo kot radioaktivnost. Ko gre radioaktivnost skozi živo celico, vpliva na DNK, posledica pa so mutacije. Zato so radioaktivni elementi zelo nevarni. Nuklearni fiziki so odkrili, da se radioaktivni razpad, ki se odvija v kamnini, dogaja z določeno hitrostjo za vsak element. Uran se naravno spremeni v svinec s hitrostjo, ki se jo lahko izmeri. Če vemo, koliko urana je vsebovala kamnina, ko je nastala in koliko ga ima danes, lahko s preprostimi izračuni pridemo do časa, ki je minil. Prepričani moramo biti o začetni količini, kot bi imeli pipo, ki kaplja v vedro s konstantno hitrostjo. Če izmerimo količino vode v vedru in vemo, koliko kapljic pade v eni uri ali dnevu, lahko izračunamo, kako dolgo pipa pušča. Teorija radiometričnega datiranja je preprosta in logična, da pa bi bili rezultati verodostojni, je treba izpolniti več pogojev. Prepričani moramo biti o začetni količini radioaktivnega elementa in paziti, da med procesom sistem izoliramo, da niti uran, niti svinec ne moreta v kamnino ali iz nje. Težava je, da je radioaktivni razpad izredno počasen proces in da so rezultati izračunov običajno na lestvici 100.000 ali milijonov let. Kako smo lahko prepričani, da se v vsem tem času noben del urana ni izgubil? Ali pa, da ni prišel v kamnino iz okolja? Če nadaljujem s primerom vedra, je to kakor, da bi kaplja padla vsakih 1000 let, mi pa nikakor ne moremo vedeti, ali je v nekem trenutku kdo odstranil vedro, ali pa je vmes deževalo, ali je voda izhlapela, ali pa je pipa v preteklosti puščala hitreje ali počasneje. Veliko reči ne nadziramo in zato lahko dobimo napačne rezultate. Kreacionisti menijo, da gre za to, da nekaj v metodi radiometričnega datiranja ni prav in da zato pridemo do rezultata nekaj milijonov let. To verjamemo, ker rezultati niso skladni s svetopisenskim trajanjem dogodkov. Imamo pa tudi nekaj znanstvenih dokazov, ki nakazujejo, da je radiometrično datiranje napačno. Eden teh dokazov je povezan neposredno z dinozavri, odkrila pa ga je paleontologija Mary Schweitzer. Dr. Schweitzerjeva je proučevala fosilne kosti Tyrannosaura rexa
In ko je zarezala v eno od kosti, je opazila, da zaudarja po gnilobi. To jo je zelo presenetilo in odločila se je odkriti, kaj je notri. Ko je pogledala pod mikroskop, je odkrila organsko tkivo, krvne celice. Ko je objavila svoje odkritje, je znanstvena skupnost skočila na noge, da se moti. Da ni mogoče najti kaj organskega v kosteh, ki so starejše od 65 milijonov let. Dejali so ji, da so njen vzorec verjetno kontaminirale bakterije in da je to tisto, kar je videla. Dr. Švajcerjeva pa je ponovila raziskavo, drugi so potrdili eksperiment in zares je bilo vidno, da je v fosilu kri plazivca skupaj s krvnimi celicami. Od tedaj so mehko tkivo našli tudi v drugih fosilnih ostankih dinozavrov in drugih vrstah, ki so izumrle pred mnogo milijoni let. Pred domnevno milijoni let. Zakaj torej nihče ni tega videl prej? Ker tega nihče ni iskal. Kako je to povezano z nami? Kot sem dejala, je navzočnost mehkega tkiva v fosilu mogočen dokaz, da niso tako stari, kot trdi konvencionalna znanost. Organska snov mrtve živali strohni in izgine. Samo v zelo posebnih pogojih se lahko ohrani nekaj tisoč let, kot lahko vidimo v egiptovskih piramidah. Nemogoče pa je, da bi se proteini, DNK ali krvne celice znotraj kosti ohranile na milijone let. Tu se bom ustavila. To je neizčrpna tema, ki jo moramo nekje ustaviti. Več informacij najdete v dodatnem materialu. Naslednji teden bo zadnje predavanje. Zaključili bomo s fosili, ki porajajo veliko pričakovanj in nekaj dvomov. Govorili bomo o hominidih.